Zanimivo tematiko bomo danes načeli, in sicer spolnost, intimnost, seks pri različnih boleznih oziroma ovirah hendikepiranosti. Kot smo rekli, torej ta hendikepiranost lahko je torej razdelimo na dva dela, ne? Ja, ne, se pravi, to so kot posledica poškodbe in tudi je tukaj nekje dokazano, oziroma da je gre za 80% moških pravzaprav, ne, ker moški hitro vozijo, so bolj adrenalinski, ne, velikokrat je tudi posledica skoko na glavo. In tukaj potem govorimo zdaj recimo o tetraplegiji pa in ali pa paraplegiji, ne. Zdaj, tetraplegija to pomeni, da so ljudje hromi od pasu navzgor. Pri tetraplegiji recimo so hromi, se pravi, imajo vse štiri okončine, jim ne delajo, so hromi. Ne? In zdaj recimo, glede na to, da je to se pravi, še vedno malo stigmatizirano, ne? Ljudje mislijo, da zdaj pa invalidi pa ne seksajo. Ne? In to je res napačno mišljenje, ne? Zato ker oni so ravno tako ljudje z svojimi potrebami znotraj sebe. Seveda je zelo pomembno, zdaj, kako doživljajo to svojo poškodbo, ne? Kako včasih se recimo zaprejo v sebe, pa živijo v nekem notranjem svetu, včasih pa recimo, bom rekla, to svojo bolečino nekak pokažajo skozi neki bes ali pa jezo na ostali svet, zakaj se je njim to dogodilo. Ne, in tudi zdaj recimo gre tukaj velikrat tudi za osebe, ki živijo v nekem partnerskem odnosu, ne, in prej je bilo vse v redu in zdaj naenkrat se znajdeš v nekem partnerskem odnosu, kjer imaš potem recimo partnerja, ki pač ne more več opravljati na isti način rekla, zakonskih dožnosti ali pa obveznosti. Ne? Se pravi, seksualnost je tukaj velikokrat prizadeta. In velikokrat recimo me vprašajo, a lahko moškim na vozičko recimo imajo lahko erekcijo. Ne? Seveda imajo, ne, sam stvari so tukaj malo drugačne. Ne? Se pravi, zato ker so prekinjeni te centri, ne? Se pravi, če se govoriva o tetraplegiji, ne, imajo hrbtenjačo prizadeto, malo više, ne, se pravi v vratnem delu, pri paraplegiji malo niže, pa potem je še en del, ki je med rebri in medenico, kjer je bolj je delna prizadetost ali pa delna invalidnost. Ne. In se pravi, tukaj pač potem recimo pri paraplegiji je stimulacija velikokrat ročna na dotik, ne, se pravi, ni tega, da si ti zaželiš v možganih, ker je pač ta center v možganih nima več te povezave z našimi spolnimi organi. In pri tetraplegiji, ki pa imajo veliko krat, ne, so znani potem, da imajo veliko krat te spontane erekcije, v bistvu, ki niso pravzaprav povezane z spolnim poželenjem, ampak samo so povezane z dotikom. Ne, in tudi potem, ko se recimo omaknemo roko ali kakorkoli, potem tudi ta erekcija izgine. So pa pari, recimo, ki imajo seveda v redu partnerke, s katerimi se o teh stvarih pogovarjajo, so zelo odprti, razvili zelo, bom rekla, dober in kvalitetno seksualno življenje. Ne, so se temu prilagodili, kar se mi zdi, da je zelo fajn. In tudi bil je, mislim, da lansko leto v kino film Prijatelja, mogoče, če si gledala, ki govori o enem bogatem milijonarju, ki je bil prizadet tudi na vozičko tetraplegija, in o enem Afričano, ki mu je potem pomagal. Kakšno prijateljstvo se je razvilo. Ne? In tudi skozi to potem je malo pokazana ta seksualnost, recimo, ne? In tudi kako potem so naši možgani plastični in se prilagodijo. Ne? In potem so tudi te erogene cone recimo postanejo močnejše, lahko postanejo ušesa, bistveno bolj občutljiva za to vrat. Recimo moški, ki so hromi, recimo, ne, pač ne čutijo erekcije tako, kot jo čuti nekdo, ki je zdrav. Ne, in on recimo jo čuti na drug način, mogoče, da mu otrdijo bolj močno prsne bradavice ali da se začne potiti ali začne hitreje dihati. Ne, se pravi, pač so to znaki, skozi katere mora pol prepoznavati način erekcije. Potem so zdaj pri, recimo, bom rekla, invalidnih ljudi, recimo imajo velikrat tudi težave, da ne morejo ejakulirati. In zdaj, v bistvu, zadnje raziskave, ki jih delajo zdravniki, v bistvu kaže relativno dobre rezultate, da z elektrodami gredo v danko, kjer dajejo kakšne elektrošoke, da v bistvu znotranje strani prostato stimulirajo, da lahko potem pride do erekcije, recimo. Ne. Tudi samo doživljanje orgazma, se pravi, po taki poškodbi ponavadi je drugačno, ne, in se zopet treba prilagoditi. Večinoma ni več tukaj intenzivno. Ne, potem, recimo tisti, ki ne morejo doživljati orgazma, obstaja tudi čustveni orgazem, skozi katerega, ki se ga pač morajo potem naučiti. Ne, in zato je potem pač vedno dobro, da si poiščajo pomoč. Prvič o tem, da govorijo z svojim zdravnikom in da potem poiščajo pomoč seksualnega terapevta, s katerim prideta do tiste stvari, ki je pač za njega najbolj primerna in kako se dela. Zanimivo. Bova danes vsekakor še kakšno besedo o tem rekli. Zdaj imamo pa presenečenje zate. Kar naprej.
pridi, pridi, kam, kam, kam. Tole je Alessandro. In sicer je ena taka, you can sit down with wherever you want. In danes je zanimiva tematika, ampak ta stvar zdaj sploh ne bo v bistvu malo vezana na tematiko, ampak vse najboljše za te, vse najboljše za te, vse najboljše, draga Vesna Jarčeva, vse najboljše za te. Wow. Zdaj pa še v italijanščini. Hvala. Tanti auguri. Tanti auguri a te, tanti auguri a te, tanti auguri a te, tanti auguri a te. Wow. Evo, Alessandro je prizor zate iz daljnih dežel za to, da ti tole. Ja, zdaj pa bova mogla na zdrav. Okay, hvala, thank you very Alessandro. Much. Alessandro še prihaja v našo družbo. Čin. You will get something to drink later, okay? Okay. We'll not forget. Wow. Vse najboljše. Danes je poseben dan zate, tako da upam, da seš malce razvajala, da se boš prepustila razvajati. Absolutno, hvala, hvala. Ne bom te pa vprašala, kako si stara. Prav? Detajli niso pomembni. Detajli niso Važno, pomembni. Kako se počutimo. Ja, tako, in dobro se počutimo. Sem pa slišala pred kratkim, ne, da v Rusiji je izjemno žaljivo, če žensko vprašaš, koliko je stara. Ne. Pri nas to vedno malo na šalo obrnemo, ampak v Rusiji naj bi bilo pa to zelo žaljivo in se ženske nikoli ne vpraša, koliko je stara. No, vidiš, jaz sem po ruskem sistemu. Ja, ja. Lahko me pa vprašaš, pa nijem težav s tem. A nimaš težav s tem? Ne, ne. Evo pa povej, kako si stara. Evo, Abrahama sem dala skos lansko leto, tako da zdaj sem 51. 51? Ne. To ti pa ne verjamem. Še mogla osebno pokazati enkrat. O, ja, mislim, ja. Da se vsi strinjamo, da zgledaš perfektno in da si lahko jaz želim, da bom pri 51 letih tudi tako dobro zgledala. Ja, s prejem leta nismo merila. Ne? Važno je, kako se počutimo in kako razmišljamo. Ja, imaš dobro seksualno življenje, ki to pomlajuje, ne? Ja, ba je. Evo, to je tvoj recept. Nad vse zanimivo se mi zdi, recimo to, jaz sem v času študija na zdravstveni fakulteti opravljala tudi delo oziroma neke praktične vaje na Soči, na Inštitutu za rehabilitacijo, kjer sem tudi zastavila vprašanje, kako je recimo seksam in z erekcijo in vsemi ostalimi stvarmi, ker nekako ljudi ne učijo oziroma ne povedo jim te stvari, ker pravijo, ah, se to se fantje med sabo potem zmenijo. In se mi zdi, da bi bilo super, da enkrat prideš tjahnim, pa jim mogoče ne, takole sem malce razmišljala, ja, da razudaneš. Da bi malce sem posvetila te temi bolj podrobno, ne, ker me ravno zdi, dobivam pisma, sporočila, tudi ljudje, ki imajo, ki so na invalidskih vozičkih, pa rabijo v bistvu več informacij in tudi so mi povedali, da so šli do urologov in pravzaprav niso dobili dobene informacije. Ne? Tako da je moj namen se zajmičkeno bolj poglobiti v to temo, se obrne tudi na društvo paraplegikov, za društvo za cerebralno paralizo, mogoče tudi na Sočo, dobra ideja, ne? Jaz sem včasih tudi tam delala, pa mogoče narediti kakšno predavanje na to temo, ne? Da se malo razve. Ne, ampak zdaj, ko sva govorila o boleznih, ne, to je ena vrsta, to sva se za bistvo, to sva se malce dotaknile. Ne, se mi zdi, da to je tema, o kateri je treba govoriti in treba je na glas govoriti. Potem pa so še težave, recimo, ki so povezane oziroma se pravi bolezen, kot je potem recimo srčna kap, ne, tukaj je tudi, to je ena izmed najpogostejših obolenj, pravzaprav na prve mesto, ne, in tukaj posledica tega je, recimo, da se ljudje, ki so preživeli srčno kap oziroma infarkt, ne, jih je potem kasneje blazno strah seksualnosti, ker pač recimo smo slišali veliko zgodb, da so kakšni znani ljudje seksali in med seksom jih je potem ponovno zadel infarkt in so umrli. Zdaj statistika kaže, da na milijon ljudi, na milijon zdravih ljudi, recimo dva zadene kap, recimo. Ne? Zdaj pri teh, ki pa imajo že težave s srcem, je statistika mičkeno višja, ampak še vedno relativno minimalna. Ne? Se pravi, na milijon ljudi, mogoče 20 ljudi
imajo pol te težave. Tako da tukaj se pol tudi recimo priporoča pogovor z kardiologom, z zdravnikom ne, na temo seksualnosti, ker najprej je vedno tako jo prepovedo in kasneje se potem res začne z majhnimi koraki, recimo najprej z masturbacijo ne, in tako postopoma se pol zadeva povečuje, recimo da pride pač pol do spolnega odnosa v smislu penetracije, ne, kjer se pač srce potem aktivira hitreje. Ne, pri srčnih obolenjih je še tudi treba omeniti angino pectoris, ki sicer sama po sebi ni smrtonosna, recimo, ne, je pa pri, recimo, ne, skozi samo seksualnost oziroma seksualen odnos se pojavi, recimo, ker tukaj gre za kratek dah, srce začne pospešeno biti, ne, in pojavi se ostra bolečina v prsih, ne, in zdaj, če imamo, če se to pri vsakem orgazmu doživimo, recimo, ne, to ostra bolečina v prsih, pomeni, da se začnemo bati recimo seksualnosti ali pa orgazma. Ne? Tako da tukaj zopet se potrebno posvetovati z zdravnikom in obiskati mogoče seksualnega terapeuta, da najde način, ki je najbolj primeren za njega. Potem recimo ena zmed takih bolezni je diabetes. Ne? Tukaj je tudi zelo znano, mislim, da 7% svetovne populacije trpi za to boleznjo, ne? Ker tukaj se ta hormon inzulina ne presnavlja pravilno recimo sladkorja pa škroba. Ne, in so potem kot posledica je veliko krat so motne erekcije, ne, se pravi tukaj je potem tudi treba s tem predelati, potem ljudje, ki jemlje zdravila za visok krvni pritisk, potem so beta blokatorji ali pa diuretiki, ne, tukaj so več ali manj stranski učinki potem motnje erekcije. In potem bi se še dotaknila ene pomembne teme, ne, to pa je rak. In sicer recimo pri ženskah rak na prsih in pa na rodilih, pri moških rak na prostati. Ne. In za ženske recimo velikokrat, ki zbolijo za rakom na prsih, tudi če gre na operacijo recimo z namenom samo, da jih odstranijo kakšne vozličke, pa se bolj kasneje zgodi recimo, da se celo dojko odstranili, pač ker je bilo takšna potreba. Kasneje sebe več velikokrat ne doživljajo kot žensko, ne? Ker ženske, ker prsa so simbol ženskosti ne? In zdaj naenkrat nimajo več prsi. In potem, če je v nekem partnerskem odnosu, se velikokrat se zgodi, recimo je veliko primerov, ki se potem ženska začne izogibati partnerja, ne? Ker pač nekak ne more sprejeti lastnega telesa in tukaj je zelo pomemben ta partnerjev odnos. Tudi je pomembna takrat, recimo bom rekla, neka psihološka pomoč takoj po operaciji in tudi fino, če gresta oba skozi to pomoč, da se tudi moški, da je da ta občutek, ne, da mu je še vedno seksualno privlačna, da je še vedno ima rad, da mu je še vedno všeč. Ne, nekatere ženske si pol kasneje dajo tudi vsadke, recimo, ne, ampak zdaj je zelo pomembno, kaj psiha takrat dela, pa kaj psiha takrat razmišlja, ne, kako one sebe zdaj še vedno ali se dojemajo ne, kot ženske ali ne. Ne, se pravi, je potreben nek proces psihološki, skozi katerega se gre. Ne, ravno tako je recimo pri odstranitvi maternice in jajčnikov. Takrat recimo ženske ravno tako začenjajo sebe doživljati, recimo, ne, da mogoče da niso več tako ženske. Zdaj, če so že v menopauzi, je to mogoče malce lažje. Ne, in je tudi takrat je zelo pomemben partnerski odnos, psihološka pomoč, da začnejo sebe sprejemati ne, in da ravno tako dopustijo partnerjo, recimo, ne, da se je dotika, recimo, ne, da zopet seveda, najprej je borba za življenje, ne, najprej treba preživeti, ampak ravno tako tega seksualnega aspekta pa ne smejo zanemariti, ne, ker kako sva že govorila, ne, seksualnost je dobra tudi za zdravje, sproščajo se te hormoni sreče, boljše se počutimo, pripadamo nekomu, nekdo nas ceni, nekdo nas ima rad in je takrat ta odnos zelo pomemben. Ne? Velikrat se pa zgodi, ne? Da tudi možje, recimo partnerji, se nekako ne morejo s tem soočiti. Ne? Že v samem začetku bolezni recimo odidejo ali si poiščajo to lažbo nekje drugje. Recimo, ne? Ker ženska takrat, ko se bori za življenje, se več ali manj sama sabo ukvarja. Ne? In partner se zraven počuti strašno nemočnega. Ne? Ne ve, kaj naj naredi, kaj naj pomaga. Recimo, ne? In ga velikrat ženska v bistvu stran odrinajo. In takrat potem se on poišče to lažbo nekje drugje. Ne, in potem pride pač, recimo, če temu rečemo, dovarane nezvestove, tudi kasneje določitve. Ne, čeprav, bom rekla, včasih tudi ne, rak na prsih naj bi po nekih teorijah tudi nastal kot posledica nekih slabih partnerskih odnosov. Ne, se pravi, nekaj v našem življenju ne gre v redu, nekaj moramo spremeniti. Ne, se pravi, ko sebi tlačimo vse te konflikte, ne znamo se za sebe postaviti, ne znamo meje postaviti. Ne, je pač to neka posledica. Ne, zdaj je, lahko je to, lahko ni. Ne, se pravi, in teorije je veliko. Ne. Pri moških recimo, ne,
Je pa tudi ta rak na prostati relativno vedno bolj pogosta gosta stvar ne? In tukaj zdaj pride lahko, se pravi, do raka na prostati ali pa povečana prostata, nekaj prostata se z leti veča. In potem, če pride do tega operativnega posega, da je potrebno prostato ostaviti, odstraniti, ne? Ker prostata je pa odgovorna za proizvodnjo spermije, recimo, ne? In potem naenkrat tega več ni in ko moški, recimo potem kasneje po operaciji, če pride do spolnega odnosa, imajo sicer erekcijo, nimajo pa potem izliva. Ne? In nekatere moške zelo to duševno, bom rekla, potlače. Zdaj, fino je recimo, ker se pač ta spermi v bistvu potem izlije nazaj v mehur, pa se izlula. Ne? In zdaj tisti moški, ki pač tega mogoče ne verjamejo ali pa mogoče zaradi svoje psihe lahko to preverijo, da po orgazmu recimo lujajo kozarec pa potem vidijo, kako tam spermije plavajo. Ne? In tudi zdaj pri teh operativnih posegih je recimo zelo pomembno, recimo ne, nekje 3 dni pravijo, zopet odvisno, kakšen je bil proseg, pa kaj se je dogajalo, pa kaj so odstranili, ne, da naj bi se začela jemati Viagra nekje po 3 dneh po operaciji, zato da se zopet ta erektilna funkcija vzpostavi. Ne, velikokrat pa jim zdravniki tega ne povejo ne, in potem moški žitak je to za njih psihičen pritisk, ne, ker so že prišli do tega, ne, moški penis, erekcija in jaz, ne, je zelo pomembno za njihovo samozavest, ne, in je zopet zelo pomembno se o teh stvarih pogovarjati. Pogovarjati se treba s partnerko o teh zadevah, recimo kako in kaj, zopet si je pomoč treba poiskati z zdravnikom, je zelo pomembno govoriti o teh zadevah, ne, in to je zopet ta seksualnost je ta vidik, ki se velikrat zanemari, ne, tudi strani zdravnikov, mogoče strani partnerjev in to potem kasneje vodi tudi v neko samo depresijo, ne, ravno zaradi tega, ne, zdaj pa včasih je depresija razlog zaradi nezmožnosti erekcije, včasih je pa ravno obratno, ne, vedno treba pogledati, odkje pravzaprav stvari prihajajo. Zanimivo. Interesantna tema, če bi želeli morda še kakšne dodatne informacije, če imate mogoče sami kakšno bolezen ali pa ste preboleli oziroma ste na kakršnikoli način gibalno ovirani, pa kljub temu ne želite vreči teh užitkov na slad in strasti ne, v koš, potem seveda kakšno vprašanje lahko pošljete tudi na info@klepetobkavi.si. Mi bomo poskrbeli, da bodo ta vprašanja prišle do Vesne in do njenega seksovnika, kjer se bodo tudi obravnavale in potem vam bomo seveda tudi odgovorili. Najlepša hvala. Vesna, o čem bomo govorili prihodnji teden? Prihodnji teden bom še mičkeno razmislila, no, ampak lahko bi govorile... Bom razmislila, pa ti bom javila. No, super, razmisli in javi, to je najboljša opcija. Saj mi smo resničnostno pogovorno oddaje. Ne, ampak verjetno o spolno prenosljivih boleznih. Se mi zdi, da tudi to je tema, ki je zelo aktualna, pa kolikor opažam pri nas, recimo, ne, mladina še vedno tega ne jemlje zelo resno. Ne, se pravi, v porastu je sifilis in gonoreja ne, in to je tudi stvar, ki jo je treba ozavestiti.